pre nego što vas sve pozdravim, da probam da kažem. Opravičujem se, ker še ne govorim slovensko. Sam dobro rekao, tako. I obljubljujem se da će što pre da naučim čim pre, tako. Znači, tako je bez šale dogovoren da što pre počnem i da učim i da bi mogao da komuniciram dobro i sa vama i naravno sa svima u klubu. Prvi utisci su sjajni, moram da kažem da sam zaista zadovoljan. Prvi vtisi so sjajni, zadovoljen in ponosen sem, da sem v Sloveniji in da sem dobil priložnost za delo v slovenskem nogometu. Prvi vtisi so sjajni zaradi sjajnih ljudi v nogometnem klubu Domžale, ki so mi omogočili prihod v slovenski nogomet. Da dođem u slovenački futbol, odnosno vodećim ljudima nogometnog kluba Domžale. Z ekipo ste upravili že 3 treninge, kako ste zadovoljni s kadrom? Pa jeste, napravili smo 3 treninga. Opravili smo 3 treninge. Fantje so dobri, poslušajo, delajo in poizkušajo narediti vse, da se čim prej spoznamo. To ne bo lahko, vendar k stvari sem pristopil, kot da sem tukaj že nekaj let. Zaenkrat so igralci to dobro sprejeli, več pa bomo videli po tekmi v sredo. Rad bi jim prenesel čim več informacij in zaradi tega imamo 2 treninga dnevno. Želim jim jasno pokazati svoje zahteve in upam, da se bomo v naslednjih 9 kolih oziroma do 20. maja dodobra spoznali in da bo do takrat že narejena določena selekcija za prihodnjo sezono. Na vsaki tekmi je cilj igrati čim bolje in zmagati. Od igralcev zahtevam, da dajo vse od sebe in se podredijo kolektivu. To so osnovne stvari za začetek. Morebitne spremembe bomo videli že v sredo, ko nas čaka prva tekma. Pogledal sem veliko posnetkov in poročil s tekem. Športni direktor mi je pripravil skoraj vse tekme, srečanje z Olimpijo pa sem si ogledal tudi v živo, tako da imam ogromno informacij. Seveda imam tudi svoje ideje, ki sem jih s prvim treningom predstavil igralcem in sedaj je le vprašanje, kako hitro jih bodo sprejeli. Tisto, kar je drugače, morajo sprejeti, tisto, kar je bilo dobro, pa bomo ohranili. Ne bom se ukvarjal s preteklostjo. Predstavil sem jim jasne ideje in sedaj jih na treningu udejanjamo. Igralci bodo morali sedaj igrati po mojem sistemu in upam, da bomo že v sredo videli določene obrise v igri. V vsakem primeru bomo potrebovali čas. Igralce ni lahko, ko pride do zamenjave trenerja sredi sezone. Vsak prinaša nekaj novega, drugačnega in zato veliko delamo. Želim si čim več delati, da igralci vse skupaj dobro sprejmejo in da čim prej pokažemo prepoznavno igro in da bo viden tako imenovani trenerski rokopis. I da što pre to bude neki prepoznatljiv način igre, odnosno trenerski rukopis, da tako kažem, na terenu. Neka osnovna filozofija vaša? Kar se tiče taktične postavitve, sem pristaš sistema 4-3-3. Izhodiščna postavitev je napadalna, hitra, enostavna, kolektivna in disciplinirana. Vse se dela v interesu ekipe. Ekipa je najpomembnejša, najpomembnejši je nogometni klub Domžale. Vsak igralec bo imel dovolj priložnosti za dokazovanje. Tisti, ki se bodo hitro vklopili v sistem, bodo prinesli veliko koristi sebi in klubu, ostali bodo nekoristni za vse. Znači, ništa posebno je to. Vidjet ćete vi, najbolje ćete vi da cenite se trebije. Malo mi je bez veze da ja sad pričam kakva iskustva imam. Imam iskustva rada u seniorskom fudbalu u zadnji u Mogrenu, radio sam skoro 5 godina u Mogrenu u 2 navrata, u Obiliću iz Beograda u 3 navrata, radio sam u Crvenoj zvezdi, bio sam pomoćnik. V članskem nogometu sem nazadnje delal v Mogrenu, kjer sem bil trener 2-krat v skupni dolžini blizu 5 let. 3-krat sem bil na klopi Obilića iz Beograda, pri Crveni zvezdi pa sem bil pomočnik Zoranu Filipoviću. Samostojno sem vodil tudi Dinamo iz Pančeva, mladi Radnik Požarevac, delal pa sem tudi v Torontu v poklicni kanadski ligi. Imam izkušnje od najnižje amaterske lige pa vse do najvišje ravni. V Pančevu, Kovinu, Požarevcu, Budvi in Torontu sem bil tudi direktor mladinskega pogona. Imam 17-letne izkušnje s poklicnim trenerskim delom. Med drugimi sem treniral igralce kot so Vidić, Žigić, Janković, Basta in tako naprej. To je moja zgodovina, ki v tem trenutku ne pomeni nič. To je povsem nov začetek, tako na področju izkušenj, kot tudi na področju razvoja igralcev. Ali to je neka moja dosadašnja istorija, moj put. To ništa ne znači, ovo je novi početak, znači u smislu iskustva, znači da kad danas gledam, evo primjer radi Zeca kao štopera, da jako dobro znam kako izgledao Nemanja Vidić u nekim godinama kad igrao u Spartaku i Subotice, kad imao 22 godine
Če se dotaknem le branilca Zeca. Dobro se spomnim, kakšen je bil Vidić pri 22 letih, ko je igral za Spartak iz Subotice, kakšen je bil v Crveni zvezdi leta 2003 in vsi vemo, kaj danes Vidić pomeni v nogometnem svetu. Poznam razvoj nogometašev in vem, kako so uspeli. V čast mi je bilo, da sem lahko delal s temi igralci in da sem jim pomagal pri razvoju. V karieri so postali vrhunski nogometaši, seveda ne le zaradi mene, ampak hočem reči le, da sem si pri delu z njimi pridobil pomembne izkušnje. Tudi te seboj prinašam sem. V čast mi je, da je moj pomočnik legenda kluba in hkrati sin Marka Elznarja, ki je pustil neizbrisljiv pečat v srbskem nogometu. Delal sem v Crveni zvezdi, navijam za Zvezdo, Luka pa mi je rekel, da je hodil po Marakani in zato je tudi moj pomočnik. Elznarja koji je ostavio jedan neizbrisljiv trag u srpskom fudbalu. Ja sam i radio u Zvezdi, Zvezda sam i on mi je rekao da je prohodao na Marakani, tako da mu je to bio glavni ovako atribut, šalim se. Ne, hecam se. Vsi privrženci Zvezde se Marka radi spomnijo in tudi Luka ima pravi trenerski pedigre, saj dobro poznam tudi njegovega dedka. Imamo vse potrebne pogoje. Vi boste moje delo ocenjevali, me kritizirali tako pozitivno kot tudi negativno. Takšen je pač naš posel. Jaz sem vam na voljo in odgovoril bom na vsako postavljeno vprašanje. Davati kritiku, nekad pozitivno, nekad negativno, to je naš posao. Ja sam tu raspoložen uvek vama, naravno na saradnju i da odgovorim na svako pitanje što vas zanima. Hvala vam.